Danes si bomo pogledali, zakaj pišemo nekatere besede drugače, kot jih izgovorimo. Naprimer, besedo nož izgovorimo z glasom š na koncu, zapišemo pa črko ž. Torej, nož je pravilen zapis, napišemo pa nož, napišemo, izgovorimo pa nož. Če na glas preberemo povedi na strani 106, tvoj obraz je ves pikast. Tomaž, ali veš, da je labod velika vodna ptica? Otroci so si danes privoščili sladoled. In tako naprej. Torej, kot vidimo, so te povedi zapisane tako, kot jih izgovorimo. Tvoj obraz je ves pikast. Ker rečemo obraz, je tudi tukaj zapisan s na koncu besede. Vendar to ni pravilen zapis, kajti obraz napišemo na koncu s črko z. Na kakšen način si boste lahko pomagali? No, kot tukaj vidite spodaj na tabli, ne, obraz z. Ne. Torej, pomagamo si pa tako, da besedi dodamo črko a, naprimer ni obraza. Torej, če besedo izgovorimo s črko a na koncu obraza in ne obrasa, potem je pravilen zapis črka z. Torej, tvoj obraz bi moglo biti je ves pikas, ker rečemo, da ni obraza. Tomaž, če doma ni Tomaža, rečemo Tomaža, ne rečemo Tomaša. Zato je pravilno ž. Čeprav pri lastnih imenih je potrebno poudariti, da lahko starši poimenujejo svojega otroka tudi s črko š na koncu. Primož, Tomaž, torej tukaj so dovoljene izjeme. Zagotovo pa pri sladoledu tega ne moramo povedati. Torej, če v trgovini ni sladoleda, smo izgovorili d in zato je pravilno napis sladoled, pravilen zapis. Ker ne rečemo ni sladoleta, to t, črka t, ni pravilno zapisana. Enako je pri Andražu in Matjažu, torej pomagamo si tako, da besedi dodamo glas a, črko a. Če pogledamo tretjo nalogo, torej golob, rečemo ni goloba. Čeprav rečemo zunaj je golob, p, izgovorimo glas p, pa je pravilen zapis s črko b. Ni hriba, ni gradu. V tem primeru, ne, ni pogleda. Torej, tako si lahko pomagamo. Vedno dodajte črko a, da si boste lahko pomagali. Rad bi poučeval glasbo ali glasbo. Ja. Tukaj pa si je potrebno zapomniti, glas ni glasu, rečemo, zato je, ker izhaja beseda glasba iz besede glas, napišemo s-jem. Glasba, čeprav izgovorimo z. Vedel je, da mu je nekdo sledil, nekdo, nekdo, nekaj, nekdo. Gregoričevi so že od nekdaj živijo v naši vasi. Gregoričevi že od nekdaj, nekoč, nekdaj, k živijo v naši vaši. Čigava je ta zanimiva risba, risati, zato je risba, ker izhaja iz besede risanje. Kdo, kdo, kdo je napisal knjigo Ronja razbojniška hči. In kdaj, k, kdaj si začel igrati klavir. No, to je nekaj primerov, ki jih boste naredili, torej rešili boste stran 106, 107 in 108. Pri zapisovanju besed, katera črka pride na koncu besede, pa si lahko pomagate z dodano črko a. Torej, če je rov, ni rova. In tako vidite, da je v rov, rova pravilen zapis.